Tako, ponovno smo medse povabili gospoda Branka Cestnika, ki nas redno navdušuje s svojimi pogostimi komentarji in pogovori na Radiu Ognjišče. Tako rekoč brez zadrege spregovori o vseh perečih vprašanjih, ki zadevajo modernega kristjana, ki, kot kaže za eno nogo, še vedno stoji v preteklosti, življenje pa beži mimo. Zanimiva je ena njegovih ugotovitev v blogu, da se verniki najraje usedemo pri maši v zadnje vrste. Sprednji sedeži pa ostajajo prazni. In tako je tudi v družbeno-političnem življenju, čeprav nas družbeni nauk cerkve spodbuja k drugačnemu ravnanju. Prosim, gospod pater Cestnik. Pozdravljeni. Uvarjen sem bil, da spregovorim na tem zboru o apatičnosti, o premagovanju apatije v družbi. In sem pogledal najprej seveda malo v lastni arhiv, pa malo sem pobrskal po spomino in sem se spomnil, že daljnega leta 1999 smo v cerkvi v področju mladinske pastorale zelo razmišljali o mladinski apatičnosti, ki se začela takrat pojavljati. Takrat smo fenomen imenovali intimizem in smo ga razumeli kot grožnjo za prihodnost, mi smo to seveda bolj pastoralno, teološko razmišljali, grožnjo za prihodnost katoliške vere. In smo potem odreagirali na tisti problem, tako da smo zasnovali mladinsko pastoralo bolj aktivno, bolj usmerjeno v tako imenovani vzgojni model, ki pa potem tudi nekako splamtel z tem pojavom animatorjev. Ne? Po letu 2000 imamo vedno več teh oratorijskih animatorjev. To gre skoraj do 5000 mladih, 4 do 5000 mladih srednješolcev, študentov, mladih delavcev, se ukvarja z vzgojo otrok, recimo. To ni zanemrljiva številka v slovenskem prostoru. Potem se spomnim leta 2001 enega skautskega projekta v Marofu, na Marofu pri Novem mestu, Brigame je bilo naslov projekta, katerega se je udeležilo 900 najstnikov, se pravi od 16. do 21. leta so bili udeleženci plus voditelji, skoraj 1000 ljudi se je sukalo okrog tistega projekta, večdnevnega, naslov torej Brigame. Ne Brigame, ampak Brigame. Igra besed. Torej, kako smo že takrat, hočem povedati 20 let nazaj, skoraj razmišljali in v tej mladinski sceni razmišljali torej, o tem, kako je treba ves čas spodbujati k družbeni aktivnosti. Ne? Krščanska vera je mistika z odprtimi očmi. To je ena definicija Johana Baptista Meca, mistika z odprtimi očmi. Še vedno mistika, ampak z odprtimi očmi za to, kar se dogaja okrog tebe. In če boš ti zaprl oči in bo stala samo mistika, na koncu tudi mistike več ne bo. Ne, ker je v krščanstvo, v svojem jedru je utelešenje, učlovečenje, je dotikati se zemlje. Od Kristusa naprej je tak, če tega ni, ni krščanstva. Tako zelo preprosto za uvod, tako da vidimo, kako smo o tej apatičnosti razmišljali. Kaj je apatičnost? Grško apateja pomeni odsotnost čustev, neobčutljivost, brez strastja bi lahko prevedli. Sorodni izraz je latinski izraz pasivo, iz glagola torej pati, trpeti. Kdo je pa pasiven? Zanimivo, ne, da pasiven je pa bolj tisti, ki trpi neka dejanja drugih. Tudi imamo potem izraz trpnik zapasil v slovenščini. Če bi tako se poigral s tem grškim pojmem apatičnosti, brez strastja, najprej si brez strasten, apatičen, to pa pride pasivnost, ko drugi s tabo delajo, kar hočejo. Ne? In eno je povezano z drugim. Torej gre tudi za vprašanje človekove svobode. Če boš brez strasti, družbene strasti, če boš imel zaprte oči, boš ugoden teren za manipulatorje, lažnivce in kradljivce. To mislim, da smo že danes tudi tukaj tako ali drugače slišali. Apatičnost lahko razumemo torej kot intimizem, ko se nekdo raje ukvarja s svojimi čustvi, kot zunanjim svetom,
Ne, tako, recimo, če vidite samo zgodovino Nikodemovih večerov oziroma teološkega tečaja. V 80-ih, 90-ih je mrgolelo mladih na predavanju kakšnih sociologov, na predavanju o civilni družbi, dr. Stres recimo. Ne. Potem od leta 2000 naprej pa so psihologi zadominirali Gostečnik, ne, in podobni so potem napolnili dvorane. Če bi bila kakšna politična tema, pa že bolj sive glave so tam sedele. Ne. In tudi raziskave, ki jih je država opravljala urad za mladino v 90-ih, pa v začetku 2000, torej, koliko sem še takrat sledil, so govorile, da je prišlo do enega preokreta, torej pred demokracijo družbeni pesimizem povezan z aktivizmom. Družba za nič, slabo, gnila, ampak nekaj moramo narediti. Ne. Po demokraciji pa se počasi mladinska scena premakne v družbeni optimizem, družba je v redu, gospodarska rast je tu, zdaj imamo eurte, ne, pomilko več ne rabimo čez mejo, imamo doma. Torej ta optimizem, povezan s pasivnostjo, z neko pasivizacijo mladih. Ne. Zdaj pa več ne rabimo se mantrati in delati. Apatičnost tudi kot lenoba. Premalo se govori o lenobi. Premalo, to je eden izmed sedmih glavnih grehov in ti grehi vedno funkcionirajo. Z napuhom na čelo, seveda. Potem apatičnost kot preračunljivost, ko pretehtam, da se mi ne splača. Kaj se bo mantra, se itak se ne splača. To lahko tudi v tej politični sceni. Ne? Saj nekam silimo, bodemo, potem pa vidimo, da nič ne dosežemo. Apatičnost kot strah, to smo danes slišali. Ne znajdem se v širšem svetu, počutim se ogroženega, potegnem se v svojo polžjo hišico. Apatičnost kot nesposobnost, ko se čutim nesposoben za delovanje v javnosti, ko nimam političnih veščin. Ne? To je vsaj taka apatičnost, ko se jo da premagati, se naučiti. Torej, apatičnost kot zavedenost, ko verjamem, da mi ni treba, ker imajo to čez drugi, ali pa so me prepričali, da nisem primeren. Apatičnost kot egocentričnost, egoizem preprosto, apatičnost kot zavračanje kultur bojništva, tudi to slišiš včasih, ne? Saj bi stopil, ampak potem se moram samo prepirati z onimi nasproti, ne? Slovenska politika dobila močen predznak tega kulturkampfa, ne? Kulturnega boja enih proti drugim in ta predznak je že dolgo in zlasti kje na Štajerskem boste našli ljudi, ki jih to, ne, teh stvari tako ne pritegne, ne razumejo in se odmaknejo od političnega. Apatičnost kot utopičnost, ko mislim, da je ta sistem itak najboljši in da se vanj ne vpletaš, da bo šel sam naprej kot dobro. Ta utopija je bila zaznati seveda v 90-ih in potem streznitev leta 2008, ne, torej, ali kot bi dejal Anton Trstenjak, pozaba izvirnega greha je utopija. Ne? In izvirni greh je vedno tu, vedno deluje, zlo je vedno za vogalom, vedno moraš biti čuječen, tem še potem več. Apatičnost kot razočaranje, če sprijaznimo se, da v politiki velja negativna selekcija, da se nič ne da in tak naprej. Apatičnost kot moralizem, politika je umazana, če bom šel noter, ne bom, bom se tudi sam umazal. In tudi apatičnost lahko povežemo tudi z določeno, z demografsko sliko, nekaj praktičnega bi rekel. Če bi bile generacije mladih veliko bolj številne, kot so zdaj, močne, bolj samozavestne tudi s tem, ne, bi gotovo družbena scena bila drugačna. Zdaj pa demografsko šibke generacije nekako tudi malo umrtvijo. Ne, tak. In jih tudi odrasli, starejši kar prevozimo. Nas je več, mi bolj vemo, pa kar znamo čez it. Ne. Torej tudi ta demografski moment je treba upoštevati. En članek sem bral, ne, torej, prva svetovna vojna je bila tudi mogoča, ker je bilo dovolj mladih fantov. Ne. Torej demografija ima tudi kakšne negativni pridih. Skratka, apatičnost je tu, nekako se z njo soočamo, vidimo, da je to širok pojem, in da ni vsa apatičnost tudi absolutno negativna, zlasti lahko razumemo eno apatičnost kot protestno apatičnost. Torej, ne zanima me, ker pač je sistem narejen tako, da ne morem zraven. Torej, tudi neke vrste protest lahko zaznamo v tem.
Je pa seveda apatičnost pogubna, če ni soudeležbe in kontrole strani množice, seveda se elite pokvarijo. To je prva stvar. Druga stvar, apatičen človek danes, divji človek jutri. Ne? Demokracija danes, fašizem, komunizem jutri. Tudi tako redosledje se lahko pojavi. Nekdo, ki je v neki otopelosti, v nekem naftalino, nič ne dela, potem pa se mu zbudijo neke ideje in zdaj malo tega vidimo že, ne, ko se... Že 10 let nazaj si nismo mislili, da bo toliko rdečih zastav, pa tega tak ne, tam nekje vihralo. Pa tudi na, recimo na Twitterju ene take naci ideje iz slovenskega prostora, obrobno katoliškega prostora, rasistične ideje najdeš na Twitterju, ne? Torej, to je ta stvar, zakaj je apatičnost tako pogubna, ker na koncu seveda te udari z nečim hujšim, kot si sploh lahko predstavljaš. In je tudi prav, da se vedno znova politika, družbene sceme, tudi duhovniki seveda mi na svoj način, v svojem okolju, s tem pojavom soočamo in spopadamo. Ne, tako torej, mi to seveda duhovniki doživljamo drugače, skozi evharistijo in apatičnost ljudi do vernikov, do lastne evharistije, do kruha in vina, ne, to doživljamo kot veliko duhovno katastrofo in praznenje katoliškega prostora in vsak prazen prostor seveda potem kliče nekoga, da ga zapolni. To je bolj naše duhovniško izhodišče. Zdaj bom pa šel tako skozi ene tri vozle in podal tudi nekaj bolj takih direktnih smernic za izstop iz te družbene apatičnosti. Najprej prvi vozel bo o, jaz sem to imenoval, utopija polnih hladilnikov, drugi vozel, torej, se ni toliko, imam bolj na veliko napisano, ker me je sram očale nositi še. Drugi vozel, jaz sem v tisti fazi, ne, ko se začnem soočati s svojo staranjem, ne, in vse še vidim, vse še vidim, potem pa moram na veliko si printati, da vidim. Torej, ponižnost podeželskega katolika in tretji vozel, princip subsidiarnosti, o katerem sem tudi na blogu nekako napovedal to moje predavanje. Torej, utopija polnih hladilnikov, tu smo že slišali gospoda Arharja, stare zaveze, lepe citate, jaz bom povedal samo enega iz 5. Mojzesove knjige, ko boš jedel do sitega, zidal lepe hiše in v njih prebival, ko se ti bo množilo govedo in drobnica, množilo srebro in zlato in vse tvoje imetje, glej, da se tvoje srce ne prevzame. In ne pozabiš gospoda svojega Boga, ki te je izpeljal iz egiptovske dežele, iz hiše sužnosti, ki te je osvobodil. Ne? Ko se ti bo množilo, glej, da se tvoje srce ne prevzame. Dejansko, mi smo vstopili v eno družbo blagostanja, kot če ga nismo imeli. Nihče od nas ni odraščal v takem blagostanju, kot zdaj odraščajo ti rodovi. Nihče. Prastari strah, ki nas je tisočletja obvladoval, bomo imeli kaj za jest ali ne, obvladoval je marsikaj v nas, tudi religioznost, ta strah je nekako odpravljen. Hladilniki so polni, če pa niso, mama, zakaj niso? Kje je ona pašteta? Saj imaš tam eno pašteto? Ona druga, se veš, Gavrilovič, mama, jaz se rad, ne? Torej, smo zahtevni in se nam zdi, da hladilnik mora biti vedno poln. Augusto del Noce, en italijanski zgodovinar, jaz sem študiral v Italiji, vse skup sem živel 9 let v Italiji, torej, in s njegove, take, zdaj je tako že pokojen, njegove nastope na televiziji sem tako rad poslušal. No, on je napisal eno knjigo v sredi 60-ih o družbi blagostanja La Società del Benessere, in on je že takrat postavil tezo, da ne komunizem, ampak blagostanje bo spraznilo cerkve. Ne? Pravi, tako je pravo, pravi ateizem bo nastopil z blagostanjem. Ker takrat se je italijanska družba v 60-ih že začela, so fičeke začeli delati in se hitro začela dvigovati, pa one vespe, pa vse to, pa filmska industrija, pa tista povojna lakota je bila premagana in on je že takrat zaznal smernico. In dejansko tudi, če v slovenskem prostoru pogledaš, ne, ni nas
Cerkva nam ni spraznil komunizem, ni jih spraznil, tudi novih maš ni posekal, blagostanje pa da. Z svojim mehanizmom, neke, to je duhovni mehanizem neke prevzetnosti. Ne? In ki sledi, ki potem preide v neko utopičnost, saj mi nič ni treba, neko apatičnost potem. Ne? In kar je najbolj hecno, ne, ko se vrnemo spet v antiko, jaz sem enkrat bral neke povzetke o Hesiodu, pesnik Hesiod, ki povzema mit o stvarenju človeštva, to se pravi teogonijo. Zdaj, v svetem pismu smo vajani, da Bog ima načrt, pa se stavi človeštvo v šest, mislim, svet v šestih dneh, sedmi dan počiva. Ne, tu so pa bogovi tehtali, pa še se med sabo tepli, no, kdo bo glavni in tak, in potem, da je nastal ta svet, je bilo kar nekaj poskusov, pa padcev in tak. No, in tam opisuje tudi eno sosledje stvarjenje človeka. In pravi, bogovi najprej ustvarijo zlati rod. Zlati rod. Značilnost zlatega roda je, da živi v harmoniji med delom in užitkom. Je ustvarjalen in napreduje. Ustvarja blagostanje. Potem bogovi malo povečajo to, ta knof blagostanja, malo vdajmo zraven in rodi se srebrni rod, novi rod človeštva. Ta se že usede v ustvarjeno bogatstvo, ta rod podaljšuje svojo mladost, vzor, Hesiod pravi, hočejo biti mladi do 100. leta in še živeti pri starših. Srebrni rod, ne? In potem pravi, in ko dočakajo 100 let ta srebrni rod, se hitro postarajo, tako kot oni vampir, na katerega posveti svetloba in umrejo. In umrejo in tak. In potem vidi, da s tem srebrnim rodom ne bo nič. In potem bogovi rečejo, ustvarimo bronasti rod, ki pa je surov. Surov, divji, ne spoštuje pravil, uveljavi zakon močnejšega. Če zdaj to parabolo, ne, damo v obdobje, evropsko obdobje, po drugi svetovni vojni, lejte, ne, imamo ta zlati rod, baby boom generacije, ki je gradila Evropo, se mantrala in njena velika stvar je bilo, da je šla potem na morje kdaj. Ne. Potem je ta zlati rod svojo parabolo z napredkom tehnologije, z napredkom prehrambene industrije, z tako pravim zdaj torej, z to polnim hladilnikom, k kateremu se še potem prišle seveda telekomunikacijske tehnologije, je zlati rod predal stvari srebrnemu rodu, ki se je v to vlegal, počival, pedagoška dogma postala permisivna vzgoja, ne? Permisivnost kot pedagoška dogma, pravice, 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 dolžnosti že več ne. Ne? Ena tipična moška stvar, recimo, ki se je zgodila konec služenja vojaškega roka. Ne? Moški se nekako zmehča in tak je nekako še ostal. Prejšnji teden so naši skauti ljubljanski, litijski in vojniški organizirali bivakiranje 2 metra pod snegom na Lovrenških jezerih. Pač za tiste, ki bi se iz teh 3 skupin prijavili. In prijavilo se 10 mladih, pomislite. 9 punc en fant. 9 punc en fant. Pa še to fant z Ljubljane z nekega bloka tu. Ne? Pa sem potem to razlagal tam pri našem kafeju enemu alpinistu starega datuma je rekel, jo, ko bi v mojih časih punce tak rade šle v hribe. Torej, kličejo po moškem in ga ni. In teh 9, če reče 9 punce je bilo, ne, to bi moglo biti 9 fantov recimo še, ali pa 8 vsaj, ne, nekako statistično. Teh 8 fantov je, kakor tu stojim, gledalo v neki ekran tisti večer. Ko so punce spale pod snegom? Ali igrca, ali telefon, ali kino. Ne, to je tipično, bi rekel, ta srebrni rod. No in potem ta srebrni rod zamenja ta bronasti rod, ta grobi rod, ki politično ga lahko zaznamo danes njegovo najavo nekje v teh ekstremih. Ne? V teh ekstremih, se pravim, ta neokomunizem, pa ta njegova surovost,
ali pa tudi kakve vrste neofašizem in njegova surovost na desni strani. Ne. In spet en veliki klic potem seveda v tem obdobju k sredini. Če podam zdaj smernico, Chesterton je nekje zapisal, da je izvirni greh najbolj razvidna teološka resnica. Anton Trstenjak pa enkrat v 80-ih na nekem predavanju dejal, da je socializem naredil preprosto napako, podcenjeval je izvirni greh. Kaj hočem reči? Blagostanje ne odpravlja človekovega nagnjenja k zlu. Nobena družbenega sistema ni, ki ga ne bi mogla skvariti pohlep in tatvina. Naši polni hladilniki ne pomenijo, da smo boljši ljudje in da ne rabimo več delati moralni vzgoji. Vete, moralna vzgoja je šla tudi stran v času srebrnega roda. Ne? Iz morale so se smejali, zdaj se govori o moralni prenovi in hvala Bogu. Ampak še okrog leta 2000 se spomnim kakšnih naslovov v Mladini, recimo, ko so se dejansko norčevali iz, recimo, bratov Podobnik, ko sta postavili takrat poštenost, ne, kot eno klasično vrednoto, lepa slovenska beseda, in sta bila potem zasmehovana par let, ne, zaradi tistega izraza. Torej, obrnimo, ohranimo polne hladilnike, so vrednota, blagostanje je vrednota in Bogu moramo biti hvaležni za njo, a odstranimo utopijo, ki nam narekuje jo ti hladilniki. Otroke in mladino, vse ljudje je treba spodbujati k duhovni in moralni čuječnosti, ki sta podlaga za družbeno in politično čuječnost in dejavnost. Tako bi rekel, evo, zavedati se tega čara družbe blagostanja in ozavestati torej, da obstaja zlo in da je treba vedno znova zavihati rokave, da to zlo premagujemo. Ena izmed načinov premagovanja je seveda družbena dejavnost v civilni družbi ali pa v strankarski politiki. Ampak torej ta motivator boja proti zlu mora biti živ, utopije so nevarne. Ponižnost podeželske katolika, drugi vozel, je Helena citirala tole, torej iz mojega bloga, tiho bodi, dol glej in si svoje misli. Tako so meni včasih rekli, ko smo vzgajali. Tiho bodi, dol glej, pa si svoje misli. Tiho bodi, dol glej, ampak si misli svoje. Ne, neki prosto svobode ohrani. To je razumljiv, ta v primeru preganjanja kristijanov je to razumljivo. V primeru neverske, mislim, verske nesvobode je to razumljivo. Tiho bodi, dol glej, pa si svoje misli. Tiho bodi, lahko si škodiš, če kaj rečeš, da je bodi tiho. Ne? Dol glej, da te ne preberejo iz oči. Ne? Da te ne preberejo iz oči. Viteški pozdrav je, ko so vitezi hoteli lepo pozdraviti človeka, so dvignili vizir in se pogledali v oči, to je potem vojaški pozdrav še zdaj ostal. Ne? Dvigovanje vizirja in pogled v oči. Ne? Ampak, če je nevarno, pač daš oči dol. Ignacij Loyolski je učil vedno ne gledati v oči, lažje prikriješ svoje namene. Ne? Ampak si svoje misli, ostane svobodni. To jaz popolnoma razumem, da so moji stari starši, od katerih sem to slišal, v 70-ih letih mi tak rekli, v kakej situaciji. Ne? Ampak to danes ni razumljivo. Čeprav ima to tudi globoko podlago v neki katoliški ponižnosti, v nekem katoliškem antropološkem pesimizmu. Ne, mi, slovenski katoličani, smo zaznamovani z janzenizmom, zaznamovani smo z neke vrste katoliško obliko kalvinizma, ki ima človeka za venomer grešnega, venomer slabega. In kot tak se ne smeš izpostavljati. Ja, kdo pa si, da bi ti v prvi vrsti sedel? Kdo si? Srb bi rekel Srb. Ajde bre, pa tamo se bolje vidi, čuje, idem dalje. Ne, Slovenec pa ima takoj zadržek pred prvo vrsto. Začenši od liderjev, slovenskih duhovnikov, duhovnih liderjev, dosti predavam krog duhovnikom. In sem tudi pogruntal, kakšna je definicija škofa v slovenskem prostoru. Škof, to je tista oseba, ki v prvi vrsti sedi sama. So duhovniki, župniki tam odzale naprej, te pa vedno manj škof pa mora biti spredaj sam. Dosti krat na kakih srečanih duhovnikov je tako. Ne? Tako globoko imamo to v sebi in taka drža, torej,
Taka drža, čeprav ima, pravim, tudi odlično tradicijo v enem Tomažu Kempčanu in v njegovi imitaciji Kristi, hoja za Kristusom, ko smo vsi brali in se navdihovali tiste duhovnosti, ne, tale devocijo moderna se je reče te duhovnosti, ampak ta drža škodi, je poškodovala to socialno psihologijo slovenskega katoličana, na katero se potem še vsedo komunizem, seveda, z svojim nasiljem in vulgarnostjo in zločinskostjo, ki je potem še načrtno potiskoval katoličana v podzemlje. Ne? Zveš, kak je tisto, nekoga tiščiš v kanalizacijo, potem pa, ko začne vem gledati, prečeš, gled podgana. Ne? To so pa že potem prijemi manipulacije, ki se še danes znajo uveljavljati. Ne? Torej, tako je katoliška socialna psihologija, pravim, je tako zaznamovana, z tem ne se izpostavljati, ne se preč naprej siliti, pazi, kaj rečeš, da se ti kaj ne zgodi in podobno. Čeprav imamo tudi nekaj izjem, recimo v določenih trenutkih pa to buhtne ven, znameniti referendum 2015 na 4. adventno nedeljo o družinskem zakoniku, ko pa se je ta katoličan dvignil, ne? In je šel in je uporabil tisto, kar pravijo, tisto pravilo, kako se dosegajo družbene spremembe s svinčnikom v volilni kabini. Tako se dosegajo. To rabiš po volilno kabino, jedi. No? Takrat se zdi, da so to razumeli, moč te volilne kabine, in so bile prav zanimivo, bi to bilo analizirati, nekih analiz nismo delali. Ampak jaz se spomnim, recimo, ker sem bil soudeležen te kampanje, to je bila prva taka kampanja, v kateri sem lahko kot duhovnik sodeloval, ker je bila bolj za moralno vprašanje, ne za striktno politično. No? In sem bil povabljen, da sem govoril pač malo teh teoloških, duhovnih in filozofskih vidikih te LGBT ideologije in krščanstva v spopadu s to ideologijo. Torej, vse skup 8 takih nastopov sem imel v tistem času. In se spomnim enega, med eno in drugo nedeljsko mašo so ga naredili v župniji, kjer ljudje skoraj vsi hodijo k maši, še vedno, veliko, recimo 30%, 100%. Torej, in so domači, blizu bolj iz okolja NSI, Nove Slovenije, domači aktivisti so naredili okroglo mizo, pripravili en otroški zbor, da je zapel. Bilo je nas na odru več kot ljudi. Pol sem prišel gledati na rezultate referenduma, preko 80% na zavrnitev v tisti vasi. Kako zanimivo. Torej, miting ne, tam pa bom že naredil, kot je prav, tam bom pa šel. Ampak še vedno na miting ne. Ne, zanimivo. Mi smo bili čisto poparjeni. Kako lahko veni tako močni katoliški, gre za vitanje, tako močni katoliški sredini, narediš taki fiasko. Potem pa pogledaš, seveda, da vidiš, tam pač včasih je malo težko tudi videti zlasti slovenskemu podeželskemu človeku v glavo. On res dol gleda. Ne? In ga ne moreš prečitati. In tu bi tudi rekel, tu so rezerve, ko govorimo o družbeni aktivnosti, rezerve so od Trojantija, zlasti pa od Drave naprej. Tam so ljudje precej zaspani, tam ljudje so precej apatični, tam so ljudje celo že prepričani iz ene, bi rekel, avtomatične apatije, so že prešli, že prehajajo v izdelano prepričanje, da brez veze se ukvarjati Sloveniji s politiko, itak njihovi vnuki in sinovi delajo vsi v Avstriji. En župnik, to lahko povem, to mi je zdaj tudi srce mi je strlo takrat in mi ga še stres zdaj, če povem, en župnik iz Slovenskih Goric, ko sem prišel, eno temo smo imeli tam, pa sem prišel tam, pa sem videl, kako lepo urejeno, vas, tudi občinsko središče, sem rekel, kako lepo imate tu, to je tako kot Avstrija. Je rekel, ja sej, Avstrija je tu blizu. To ti tako povem, če bi mejo tu dol predstavili 10 km naprej, bi mi bili čisto zadovoljni. Pa gledajte Slovenske Gorice, pa pogledajte Ljutomer, prvi slovenski tabor, pa pogledajte, majster je potem v Lenartu bil, pa pogledajte, boj za severno mejo, pa pogledajte štajerske borce na Soški fronti. Ne? Koliko so ti delali, umirali za slovenski narod, zdaj pa nekako takšen odpor do slovenske države. Torej, naslednjo tako srečanje
v Lenartu. Ne? Hočem povedati pač to. Če dam zdaj še smernico k temu vozlu, za kakovostno življenje je potrebno oboje, zdrava zadržanost in zdrava aktivnost. Vse tudi zadržanost ni slaba, seveda ne. Ponižnost pa je kraljica kreposti, še vedno. Včasih je res bolje biti tiho in se zateči v svojo notranjo celico, kot je rekla Katarina Sijenska. Včasih pa se treba odzvati in takoj dvigniti glas po vzoru Janeza Krstnika. Eno in drugo. Notranja celica Katarina Sijenska in dretje Janeza Krstnika. Ob pravem trenutku. Velika dela za spremembo te katoliške zadržanosti lahko opravimo prav v notranjem cerkvenem življenju. Če bodo laiki v župnijskem življenju drugorazredni in vedno tiho pred duhovnikom, bodo pač tudi drugorazrednost prenesli v javno življenje. Ne? Lejte, to, kar se nam dogaja, ko smo ugotavljali to zaspanost katoliškega laikata v javnem življenju, to je lahko tudi en preslikava klerikalizma v javnost. Mislim, da ocem celo neke pokojni Bučar, France Bučar leta 83 na teološkem tečaju razlagal. Kako torej morate pričakovati aktivnega katoličana, če pa, pozor, to še izpred parih let, ena taka zgodbica, taka anekdotica, sem prišel v eno župnijo, da bi tam pač pridigal, sem bil pred žejen, pa sem prosil za kozarec vode, pa sem zablokiral vse ljudi okrog sebe, bili so mežnarji, ministranti, ker nihče ni mogel dati kozarca vodo, dokler župnik ne pride. Čakajte, da župnik pride. Kak pa zdaj to, ne? Pa bil tam britov, pa bi jaz šel na britov pit. Tisto je pitna voda, ne? Torej, ampak čakajte, da župnik pride. Je zakaj? Zato, ker samo on v Faroš lahko šel po tisti kozarec in tak, ne? To so imeli neko proceduro. Ampak kako zdaj ta laik, ki ti ne more postreči kozarca vode, ko se zablokira? Ne? Hočem povedati, stvari so tudi v cerkvi, ne? In zdaj seveda z krizo klerikalizma, ki se zdaj dogaja tudi po biološki, na biološki način, torej, ko nas je vedno manj in se staramo, torej, biologija deluje, se lahko tudi pričakujemo laikat, ki bo malo bolj samozavesten končno. Takšnega, kot ga pričakujemo že druga Vatikanska koncila in že odprej, saj ta aktivni laik je bil že v vsej to novi dobi neki ideal. In še zadnja stvar, torej, nerazvita subsidiarnost, država mora, občina mora, sociala mora. Zdaj sem povedal dve stvari, ki sta bolj, bi rekel tako, duhovno-kulturnega obnebja, ki oblikujeta našo duhovnost in na podlagi te tudi našo apatičnost. Zdaj bom pa povedal nekaj bolj političnega, in sicer to načelo subsidiarnosti, ki je malo poznano načelo, je pa tipično katoliško načelo. Ko so nam profesori socialnega nauka razlagali načela, štiri načela katoliškega družbenega nauka, torej načelo človekovega dostojanstva, načelo skupnega dobrega, načelo solidarnosti in načelo subsidiarnosti, so nam rekli, najbolj katoliško je načelo subsidiarnosti v smislu, da je nastalo v katoliških miselnih krogih. Načelo subsidiarnosti ali podpornosti iz latinske besede subsidium, ki pomeni podpora, pripomoček, v rimskem času tudi pomožna enota v vojski. Čeprav se nam ta načelo zdi subsidiarnosti nekam učeno, nekaj neznana beseda, je pa zelo preprosto. Takole gre. Najvišji ne dela tega, kar lahko stori nižji. Naj pa višji podpira nižjega. Naj mu bo subsidium, podpora. Recimo, če gremo po logiki lokalne samouprave, naj država ne dela, kar lahko naredijo občine. Naj občine ne delajo, kar lahko naredijo krajevne skupnosti. In naj krajevne skupnosti ne delajo, kar lahko naredijo sosedje v bloku ali na vasi. Naj pa država ustvarja pogoje in podpira občine. Občine, krajevne skupnosti, krajevna skupnost, sosedsko in podobno. Načelo subsidiarnosti lahko prenesemo tudi v vzgojo. Naj starši ne delajo, kar lahko storijo otroci. Naj pa jih z vsemi močmi podpirajo, da bodo oni to dobro storili. To je zdaj tudi v vzgoji, se vrača spet to načelo nazaj. Včasih nekako smo otroke vzgajali, da bodo vse drugi namesto njih.
In če je bilo kaj narobe, kdo je kriv? Socialna delavka kriva, učitelj, duhovnik, ne, vsi so bili krivi, otrok pa ne. Torej tudi odgovornost smo mu čisto zmanjšali. Povedano na grobo, višji naj se ne vtika v delo in življenje nižjega, če ni treba, nižji naj ne računa, da bo višji storil na mesto njega, kar lahko on stori sam. Marsikaj v naši družbi je blokirano, ker to načelo subsidiarnosti ne deluje. Kaj je načelo subsidiarnosti? V bistvu je to načelo, ki spodbuja od spodaj gor. Da ne bi kdo zaspal. Da ne bi kdo živel brez odgovornosti v prostoru, kjer je. In če to načelo ne deluje, seveda ni tega, te tako imenovane demokracije od spodaj tudi. In morda je celo v interesu političnih strank, da ne deluje. Kaj pa bo, če bodo ljudje preveč sami rihtali stvari spodaj? Ne? Kaj pa bo? Bo še politična stranka imela tako moč, če bodo ljudje bolj aktivni, osveščeni, dejavni od spodaj, ne, v družbi? Bomo še lahko računali na manipulacijo z našo narodno dramo, če se bodo ljudje, levi, desni, potomci partizanov, domobrancev, začeli bolj srečevati pod vaško lipo in med seboj začeli odstranjevati strah drug pred drugim, po načelu subsidiarnosti, da pač soseska čim več naredi sama zase. Ne? Ne? Bolje nas je od zgore dol držati razdeljene, o tem veliko razmišlja duhovnik Karli Gržan, razdeljenost je v interesu nekoga, ne? Ko da pa bi mi po naravni poti, ker človek hrepeni po spravi, sprava je, nikomu ni biti lušno skregan, to vsi vemo, ne? Sprava je vključena v naše hrepenenje po neki stabilizaciji in harmoniji. Torej, na konec bom še citiral eno špansko avtorico, Adela Cortina, starejša gospa, politologinja, sociologinja, spoštovana na levi in na desni. Ona veliko razmišlja o demokraciji, sem se enkrat rekel, da en njen tisti temeljni esejček, taki mali esej na spletu visi, da bi ga kar prevedel v slovenščino, ker bi nam res tudi malo odprla oči. Ona pravi demokracije, imamo tri modele demokracije. Prvi model je čustvena demokracija, drugi model je agregativna demokracija, agregat, torej zbira, in tretji model je komunikativna demokracija. Čustvena demokracija je ta, o kateri smo prislušali pri gospodu Erzarju, ne, demokracija strahu. Mi moramo zdaj voliti tak, da ne bo on izmagal, ker če on zmaga, kaj bo z nami? Oni pa bodo volili tak, da ta ne zmaga, kaj če on zmaga, kaj bo z nami? Ponedeljek po volitvah so zaradi tega, ker se enim strahovi uresničijo, drugim pa sprostijo, imate ogromno euforijo na eni strani in depresijo na drugi. Ne. Čustvena demokracija je, Adela Cortina pravi, Rusija, Putinova Rusija. Putinova Rusija. Ja. Vrnil nam je veliko ime, postavil nas je na zgodovinski oder, Rusija spet ni tam, oni plišasti medved, ampak veliki medved, ne, ki straši. In, torej, ta, in jaz bom tudi rekel, čustvena demokracija tudi slovenska, v veliki meri. In naš ideal je zdaj, ne, v slovenskem trenutnem, da bi prišli do te agregativne demokracije, demokracija, kjer imaš agregat interesov, dogovorov in tak, do tega bi radi prišli, pa nam ne dosežemo, ker je potem še potem moralno vprašanje vmes, nepoštenosti, dvojnih iger, zabijanje nožev v hrbet, korupcije seveda, in potem mi iz tega čustvenega stanja, stadija ne preidemo niti v tega agregativnega. Da bi potem sploh lahko razmišljali tistem tretjem, ki ga ona nekako, Adela Cortina, prognozira kot naslednjo stopno demokracije, torej komunikativna demokracija, ki pa je zelo podobna temu, kar sem zdaj razlagal, temu subsidiarnostnemu principu. Na levici imate ta pojem direktna demokracija, recimo. Oni operirajo s tem. Čeprav jim ni uspelo. Bil sem v Madridu eno leto, tako je to ni, veš, ena je teorija, drugo pa potem ljudje. 15M, torej 15. maj 2011, prišlo je do upora mladih proti elitam v Španiji.
To je bilo 3 mesece, preden smo potem imeli v Madridu svetovni dan mladih, na katerem je bilo 2 milijona ljudi, no, zadnji dan. Tako da, ko smo prišli v Madrid na svetovni dan mladih, smo še malo tega videli in doživeli. In na Puerta del Sol so tistega 15. maja se dvignile množice zlasti mladih in so zahtevale poštenost, demokracijo in to. Na vladi je bil Zapatero, socialist. In so bili levi in desni, tudi skrajno levi in skrajno desni, so se tam postavili v šotore. Zelo zanimivo. Čeprav tale nam ga včasih medijo prikazuje kot levičarski dogodek, ta španski upor leta 2011, je pa so bili levi in desni, verni, neverni. Vem, ker jaz sem tam poslušal predavanje enega profesorja, katerega hčerka je bila notri v teh akcijah in potem je on kot profesor ekonomije sledil tem idejam. No in ena zmed stvari, ki sem te povedati, je bila, da bi pa zdaj to, da so se bili oni sposobni vse z velike kroge in razpravljati o prihodnosti Španije, tam na tleh, ne, na Puerta del Sol, da bi to prenesli v druge dele Madrida in so poslali take le, bi rekel, neke svoje enote, da so šle v blokovsko naselje ljudi klica dol, naj se pridejo dol pogovarjati. Konec, ne. Oni so pač to idejo direktne demokracije ali pa komunikativne demokracije hoteli takrat plasirati med delavce in ostale, pa takoj ni šlo. Torej, ampak hočem povedati, ta ideal subsidiarnosti, ga moramo imeti pred sabo, kakorkoli ga že imenujemo, Adela Cortina nekako ima to vizijo komunikativne demokracije, demokracije pogovarjanja od spodaj navzgor, torej, in dogovarjanja in sprejemanja odločitev. Torej, ki pa ne ruši parlamentarne demokracije, seveda, ampak je njeno nadaljevanje, njena zrela doba pravzaprav. Ne? Torej, princip subsidiarnosti, delati od spodaj gor, delati v civilni družbi, verjeti, da se da od spodaj gor spremeniti cela družba. Razmišljajmo o blagoslovljenih 70-ih, 80-ih. Partija je izvedla še zadnje tiste... Šraufala, še je takrat Kavčiča so odstavili, Staneta Kavčiča so odstavili. Šraufala še takrat je potegnila tisto, no. Ampak glejte, Newsweek Artet je začel pet črnske duhovne v angleščini in televizija snemala. Pa so imeli Jesus. Samo, da se ni prevedlo slovenščino, vredno naj povejo, ne. Prelomček, ki ga kome opaziš, zdaj, ko nazaj gledaš, se nekaj zgodilo. Ali pa v začetku 80-ih avtobusi mladih grejo v Tejze. In vsakim letom več avtobusov mladih v Tejze. Na ekumensko molitveno srečanje. In ti so prišli nazaj z ekumensko molitveno izkušnjo, izkušnjo sodobne cerkve, povezovalne, niso se niti protestantizirali, čeprav so bili tam gostje protestantskih teh krogov, teh menihov, no. In so začeli tu katoliški prostor plemeniti, nastala je stična. Pa se ni razpravljalo o politiki, razpravljalo se o duhovnosti, razpravljalo se o svobodi, notranji svobodi. In tak, ampak to so bili že vse elementi, ki so potem od spodaj gor Newsweek Artet, to ono, na mladinski, tudi socialistični mladinski sceni, določeni pretresi jaz sem bil takrat še bolj v ZSMS, no, sem tudi tam notri videl tele, kako smo mladi dejansko v ZSMS tudi vedno težje dihali pod težo tistega sistema, saj več ni, leta 83 recimo so na mladinski delovni brigadi na Fruški gori nam pregledali nositi kavbojke, ker je to znak kapitalizma. In mi smo se potem v sobo zaprli noter, bilo nas enih 20, pa smo se vsedli gor na tiste le pogradi. Fruška gora, mladinska delovna akcija, in ker smo imeli prepoved kavbojk, smo bili vsi v kavbojkah, seveda, in smo se začeli direti kavbojke, tako da so se pogradi polamali, smo dol padli, ko smo se zivali zdrave, ne. Ampak kavbojke, ne. Take male stvari od spodaj gor. Torej, princip subsidiarnosti, če zaključim se smernico, po načelu subsidiarnosti se moramo ravnati
ker fokus našega družbenega delovanja postavlja bliže posamezniku k družini, med sosede, v okolje naše ulice. Načelo subsidiarnosti je imenitno demokratično načelo, saj pomaga graditi demokracijo od spodaj navzgor. To načelo pokaže, da je politika bogat pojem in za vse. Bogat pojem in za vse. Ni grd pojem. Papeža Frančiška so vprašali, torej on ima tiste, ko govori tak, ne? Sam sebe je spraševal pa odgovarjal. Oče, lahko gre kristjan v politiko? Mora. Oče, ali lahko gre kristjan v politične stranke, se vtikuje v visoko politiko? Mora. Ne? Odgovarjal papež Frančišek. Mora. Torej, politika ni grd pojem, je bogat pojem in za vse. Poleg strankarske in parlamentarne makropolitike, o kateri beremo v časopisih, je enako pomembna, da se medije manj zanimiva, nestrankarska mikropolitika dobrih sosedskih odnosov in pod vaško lipo sklenjenih dogovorov za skupno dobro. Načelo subsidiarnosti je odlični motivator za družbeno in politično prebujo. Hvala lepa.